Živjo! Letos sem se odločil, da bom moje dirke strnil v kratke povzetke, da bo malo bolj jasno, kaj se je na dirki sploh dogajalo. Že danes pa je na vrsti prva dirka letošnje sezone, kronometer v Grosuplju. Preden gremo na samo dirko, si bom vzel minutko, da na hitro predstavim še pokal Slovenije, v katerega spada tudi današnja dirka. Gre za tekmovanje za rekreativne kolesarje, razdeljeno v 3 discipline: kronometer, cestne dirke in vzpone. Prva disciplina so kronometri oziroma dirke na čas, kamor spada tudi današnja dirka v Grosuplju. Druga disciplina so cestne dirke. Večinoma gre za kriterije in 2 daljši dirki, vsi najbrž poznamo Maraton Franja. Največ dirk pa je letos v disciplini vzponov, tako da bo sezona letos res pestra. Vsaka disciplina ima tudi svojo dirko za državno prvenstvo, ker gre vse skupaj še nekoliko bolj zares. Tekmujemo v starostnih kategorijah, sam pa letos vozim v kategoriji Master A, kjer je konkurenca zelo močna. Točke se zbirajo skozi celotno sezono, na koncu pa se seštejejo po posameznih disciplinah. Tako da ja, čaka nas dolga sezona, sedaj pa pojdimo na današnjo dirko. Segment dirke se začne v bližini osnovne šole Brinja v Grosuplju in nas po dolini vodi vse do podvoza pod glavno cesto. Tam se trasa začne postopoma vzpenjati, mimo vasi Zgornje Duplice, nato skozi vas Peč, cilj pa nas čaka pri osnovni šoli Polica. Celoten segment je dolg približno 5,5 km ter premaga 134 višinskih metrov. Če pogledamo še višinski profil, vidimo, da je prvi del trase skoraj povsem raven, v drugem pa sledi nekoliko bolj razgiban vzpon z nekaj krajšimi spusti. No, zdaj pa končno na start. 5, 4, 3, 2, 1. Ovinke sem po moje odpeljal nekoliko preveč previdno, zato sem izgubil kar nekaj hitrosti. To pa potem pomeni tudi precej dodatne energije, da hitrost ponovno spraviš nazaj. Na ravnini je zelo pomembno, da si v čim boljši aer poziciji, saj lahko tako za isto hitrost porabiš manj moči. Je pa to pri višjem tempu precej težje držati, tako da bo treba tudi na tem še malo delati. Tukaj cesta zavije levo skozi podhod pod glavno cesto. In ja, še en primer slabo odpeljanega ovinka. Skozi ta ovinek cesta zavija v klanec, kjer je bil plan držati še nekoliko više vate kot na ravnini. V tem delu sem se začel zavedati, da sem v težavah. Utrip je bil previsok, noge pa so že pošteno trpele. V takih trenutkih se vedno vprašaš, kaj je bilo od tega meni treba. Ampak na koncu nekako vseeno prebrcaš naprej. Cesta se tukaj malenkost poravna, kot vidiš pa je tudi narava okoli res čudovita. Na
kaj, ko pri tem trpljenju nimaš časa za gledati v polje. Do cilja me loči še nekih 400 metrov, zato je treba mimo konjičkov do konca izprazniti tank, kolikor ga je pač še ostalo. Na koncu je bilo to dovolj za 6. mesto v kategoriji Master A z uradnim časom 10 minut in 21 sekund. Povprečno sem držal okoli 355 vatov, kar je bilo malenkost pod pričakovanji, ampak za prvo dirko sezone je to čisto okej, saj je sezona še dolga. Pa še nekaj o sami konkurenci. Koliko so fantje močni, ti je vse jasno, ko je prvi prišel v cilj pod 9 minutami. Kar noro. Če povzamem, upam, da ti je bil ta kratek povzetek dirke zanimiv, malce drugačen, kot če bi samo naložil celotno traso. Če ti je bil video všeč, se lahko naročiš na kanal, jaz pa bom v tem stilu posnel še kakšno dirko v nadaljevanju sezone.